BMW je pred kratkim prenovil SUV-jevski dvojček X5 in X6. In kako vem, da je bila prenova uspešna, no takoj sem pozabil, kako sta zgledala prej. Sprednji del je zdaj tako res lep in eleganten, X5 mi v bistvu še dolg ni bil tako všeč, X6 ima še pa vedno ta, za moj okus, pač mal neposrečen zadek. In ja, mal sem na njega jezen že zaradi tega, ker je kriv za to nišo, karoserijsko nišo kupejevskih SUV-jev. Ampak če je to nekaj, kar vam dogaja, ste na konju. Zaradi tega, ker ne vem, kaj drugega bi mu sploh še lahko zameril. Če izuzamem polnovredni M model, je ta M60i v samem vrhu redne ponudbe. In pazite to, ima nov 4,4-litrski V8 s 390 kW oziroma 530 konjskimi močmi ter 750 Nm navora. Posodobili so sicer tudi dizelski in bencinski šestvaljnik in vsi so podprti le z blago hibridno tehnologijo. No, to je takšna samozavestna ponudba, ki me pomirja. Pridite, gremo. No, to je sedaj skupek trendov, ki je nekako zauzel celotno BMW-jevo ponudbo že skoraj in v X6 lahko najdete večino tistega, kar ponuja nova serija 5, na primer. Tudi ta je sicer popolnoma napolnjen z opremo, stane kar 171 tisočakov, sicer je več kot 7 tisoč od tega ta lepa barva iz nabora BMW Individual. Pol pa na primer po seznamu, ok, 22-palčna pritišča, kup asistenčnih sistemov s paketom Assistant Driving System Professional, Parking System Professional, paket Innovation, ki stane 6500, ne pozabim, Bowers & Wilkins Diamond Surround System, koja. Ampak vse, no, tu not še vedno prevladuje tak predih tradicionalnega odobja, tem sedežu z merino usnjem sem kububal v zapretku, ko pa želim 8-valjnik, pa vse skupaj dobi še eno novo dimenzijo. No, kompromis je seveda v prtljažniku. 580 litrov v primerjavi s 650, kolikor jih ima X5. Je pa odprtina tak priročna. Pa tle spod je en dost velik prostor za shranjevanje še. Tako da ja, bodite sami vedeli, če je to za vas sprejemljivo, a ne? Ta občutek inercije, ko se tako velik SUV v dir do stotice pospešil 4,3 sekunde, ta občutek mi je bil vedno strašljiv. Ampak s tem motorjem si predvsem na avtocesti kralj. Moč je neusahljiva, navora je tudi ogromno. Zvok je pa tak razkošen, bogat, ampak ne zdaj zares vznemirljiv. Drugače pa tudi pod zaviti cesti gre lepo. Krmiljenje je zadovoljoče, natančno, neposredno. Skozi zavoj je uravnotežen, štirikolesni pogon z elektronsko upravljanim zapornim diferencialom na zadnji osi. Pa po svoje tudi zabavno, mislim, dosti je prepričljiv, da zlahka pozabiš na njegove dimenzije. Ampak pač, ob zmernih pričakovanjih. Pač, da skoraj strašljivo lahkotno lahko po taki ovinkasti cesti napreduješ z noro hitrim tempom. Zmetenje je sicer ravno toliko čvrsto, da v mestu opaziš nekaj več premikanja karoserije, čez ležeče ovire pa ne ravnine pa tak, ampak na odprti cesti pod večjimi obremenitvami se pa potem lepo sprosti, to za dosti udobno izkušnjo. Fajn.